Morala bi biti pleskar, prebeliti prostore, da bi bili čisti in nepočečkani, videti luknjice, zeve in špranje, vanje strpati z vodo zmešan mavec in jih zadelati v nemotečo ravnino. Morala bi splezati na lestev in korakati z njo po prostoru, medtem ko bi z mačkom drsala levo in desno, gor in dol. Prostori bi bili spet beli, brezbesedni in brezpomenski. Lahko bi začeli znova, svaljki, ki bi se zvaljali pod vrata, štedilnik, pomivalca in hladilnik. Pajki bi pričeli vleči svoje neskončne niti po kovinski črni mrežici in se skrivati med distančniki. Prah bi se prijel na lestence in odtisi prstov na stikala. Bela bi postajala vse bolj smetanasta, kremna in čokoladna. Na stene bi se postopoma naselili novi plakati za predstave, v katerih nastopajo otroci, njihove risbice in voščila, nakupovalni listki, recepti za listnato testo, gluhe štrukle in bučno juho. Po tleh bi se podrobil kruh in koščki zelenjave, vzbrstela bi domačnost. Ustvarjali bi jo copati, ki drsijo po lesu in medu in kapljicah olja, ki so se pocedile po stekleničkah in se je čeznje posula sol, sladkor in začimbnice. Znova bi imeli občutek, da lebdimo nad tlemi. Nisem pleskar, zato ohranjam prostore, da se jim ne bi ves čas ponavljala ista zgodba. Naj se pobarvajo, iztrošijo, razrahljajo, prelepijo, potemnijo, odškrnejo, zazevajo do konca. Zato še naprej sedim med kupi knjig, preplastenimi s filtrom pozabe, in iščem, izbiram, bezam, pulim, tehtam, obračam in razvrščam besede. Naj se tudi one neovirano starajo z menoj.